To je 141. zasedanje tajnega društva OFC, mi smo še vedno. Luka, Miha. In Klino, danes smo mečkom premešan zasedbo. Z razliko od Rijere. A je Cank že manjko da na kakšnem rednem zasedanju? Ja, sihr je, ja. Verjetno je, ne, ampak bolj redko, zato ker do zdaj smo bili, hvala Canku in njegovima staršama, predvsem očetu in mami, ne? Da smo lahko do zdaj uporabljali njihovo v bistvu, tajno lokacijo. Njihovo tajno lokacijo, ja. Zdaj smo pa, kot kaže, končno najdeli s pomočjo isto mislečih dobrih ljudi tajno lokacijo, v kateri bomo še bližji vodstvu kluba, še, da jim bomo lažji diha za vratnik. Tle je res lahko dejansko, če plunaš, pa če dober veter nese, lahko direkt do njihove bajte nese, tako da. Tako, ja, tako da zdaj se paste, zdaj smo Igor tukaj. Igor Barišič bo še bolj gledal čez rame, kot bi sicer. Mislim, da... Za dodatno vprašanje pokontaktirati Miha tako odvetnika, ne, sprosim. Kar risk odvetnika, ki ima čez Jana Oblaka, lahko tudi za vse pač pritožbe vezane na podcast, kar ne mu pošljete. Ja, prah, vznemirjanje, dileme, kako bi temu rekel, nepravica, ne, pač motiviranost, se še ni, bom rekel, pač polegla po včerajšnjem derbiju. Kontraverznem derbiju. Ja, tako. Ja, jaz ga sicer nisem gledal, ne. Sem v vlaku. Ja, sem uživo v vožnji z vlakom. Ja, ne vem, no. Moje mnenje je, da... Si kaj pogledal? Videl sem oba gola. Videl sem razlog za prvi penal, pač kako smo penal streljali, pa videl sem tist drugi penal, ne, kjer ga se je trener Olimpija danes zelo, bom rekel, ja, ukvarjal na svojem Instagramu. Ne. Mediji bi rekli, da je aroganten. Ja. Ja, Rijera je bil šokiran, ko je ugotovil, da imamo v Sloveniji tako imenovani štajerski VAR. Pa je, mislim, ne vem, no, jaz mislim, da... Tega čist preveč, no. Jaz mislim, da imamo mi, oziroma, da ima Olimpija znotraj kluba dost dela, no. A ja, tako misliš, ja. Pač ja, mislim, ja, okej, okay, je pisko, ni pisko, vse, če bi še en penal pisko, vse tudi še tizga ne bi zadelilo. Sam to se meni zdi tako, pač, ja, valjda v klubu imaš zazrihte stvari, ampak to ni Rijerina šnalega. To se mi zdi isto, kada policaj, kaj te ostal, kaj si vozil prehiter, rečeš mu, rečeš, pa kaj si mene, pet raj tajkune lovita. Ne, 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 on je ta policaj tam zato, da tebe lovita. Ja, ne, jaz sem mislil znotraj svoje ekipe, ne, ja. Kjer več kot očitno, ne. Ok, se sta šele dve tekme, ok, pa se derbi zgubiš, ni panike, ne, ampak mogoče na kakšen način ga pa zgubiš, no, to je. To je mogoče tiska bolj bolina. Ja, mislim, meni je všeč to, da je Rijera tako not, da se čuti poklicanega, da pizdaka o tem. Ja. To mi je všeč, ne? Uh-huh. Da je res, res z glavo in srcem pri stvari, da se res jezi in sekira zaradi tega. To mi je všeč. Tudi to, da on daje take malo arogantne izjave, meni je v bistvu bolj zabava kot ne. Ne vem, zakaj bi mogel unim neke komplimente dajati, če jih niso vredni, kaj bi zdaj tle on mogel neki pipipipipi. Ne? Yeah. Ja, sem ne biti pač tajerc, no. Imel si svoje šanse, nisi jih izkoristil. No. Ja, ja, penal ne bi nad spremenil. No, no sej, na to se pa sem pa hotel potem v vodu preiti, ne. Ampak, prva stvar je pa to, kako si ti igral, na kakšen način je tvoja ekipa igrala, kaj je pokazala. To pa mislim, da je bilo pod vsako kritiko. In ja. Da tle ne moreš, ti se ne moreš zgovarjati ne na un zmišljen offside, ne na karkoli drug. Vse se on te v bistvu ni izgovarjal. Ne? On je sam pač to jezno izpostavil. Ja, ampak ja, dejstvo je, da je Olimpija igrala zelo slabo in zasluženo izgubila. Ne? To je kruto in popolnoma ne, kako bi temu, nezanikljivo dejstvo. Neizpodbitno. Tako je, neizpodbitno dejstvo. Ne? In zakaj? Je bilo to tako, ne?
se zdaj vprašamo. Ne? Jaz sem pa v našem rednem zasedanju že malo izpostavil, da se mi zdi, da naše priprave niso bile v redu, ne? Da je bilo to malo preveč eksperimentalno, da ti igraš tako malo prijateljskih tekem. Ne? Zato, ker v tekmah tekme so tisto, ki naredi ekipo. Ne, ne glede na to, so prijateljske ali so uradne. Tekma je nek izziv, ne, ni zdaj, da igra Nuka proti Elši, ne, ampak igraš proti nekomu drugemu in se hočeš dokazati in tle je druga dinamika, je drug odnos, vse je drugač. Ne. In tega je bilo preprosto premali. In zakaj je Riera edini trener na svetu, ki se mu zdi to pametno, da bo on raj samo treneril in ne igral tekem? To je zelo dobro vprašanje. Druga stvar je pa način, kako mi igramo. Ne? Ja. To je pa pač stvar, jaz sem vedel, da bomo tako izgledali. Ne? Se to sem tudi, ne vem, sem to javno povedal ali ne, ampak okay, zdaj se bom pohvalil, kot sem vedel. Se ti vramo. Jaz sem rekel, oni nas bojo na kontre dubel. Ne? Mm. Pri 15 pikah prednosti bojo oni nas na kontre dubel in točno to se je zgodilo. Ne? Zato ker mi igramo pač točno tak fuzbal, kot ga igrajo pač te največji trenerji, recimo to konkretno, kar mi igramo, je absolutno Guardiola fuzbal. Ne? Mogoče malo po vinku preko Artete, ker imamo tle tudi enega bratranca, pa ker sta Riera in Arteta vsem malo bolj se mi zdi bliži prijateljsko kot Riera pa kot Guardiola. Ne? Trenerja v težko rečeš, da so v podobni fazi, zato kaj Arteta le par Arsenal, ampak konc koncev Arteta tudi zelo, zelo mlad trener, mislim, po stažu, ne? Zelo mlad trener, ja, tako ja. Da Riera pa je isto. Ja. Da... S tem pa tudi pač Riera dela po vzoru Guardiola. Ne? Njegov način razmišljanja o fuzbalu je zelo izvira iz tega. Ne? Pep Guardiola pa pač izvira iz krujfizma, kot temu pravijo ki se malo bolj podrobno ukvarjajo s taktičnim razvojem fuzbala. Ne? In Cruyff je v bistvu ta, ki je ustvaril po vzoru Rinusa Michelsa, ki je igral totalni nogomet v začetku 70-ih z Ajaxom. Ne? To je bil nekak začetek tega, kar smo potem leta 2008 začeli gledati pod Pepom Guardiolo. Ne? S tem, da Cruyff je pač Michelsovo osnovno idejo vzel, jo malo se je priredil, Cruyff je bil izredno specifičen človek, on v bistvu ni bil na ta način razmišljajoč človek, kot je Guardiola, ne? Zato je tudi Guardiola potem precej doteral to osnovno idejo Cruyffizma, ne? Ta nek katalonski totalni nogomet. Ne? Je pa stvar tudi zelo povezana pač za to mladinsko šolo Barcelone La Masia, ne? Ker zelo, zelo pomembno je, da igralci, ki vstopijo v ta sistem, že znajo ta sistem igrati od malega. Ne? In Barcelona je imela pač v onem zlatem obdobju Pepa Guardiola od 2008 do 2012 to srečo, da so takrat iz kantere prišli igralci kot sta Messi in Iniesta, Pedro, Busquets, že pred tem Čavi, ne, ki je malo starejši in tako naprej. Ne. Se pravi, ti si imel na eni točki, mislim, da je eno tekmo Barcelona igrala v unem obdobju, ne vem točno kjero leto proti komu, z vsemi 11 igralci, ki so prišli iz La Masie, ne, v prvi postavi. Mm-hmm. Ne. To je za tak nivo nogometa praktično nepredstavljivo. Ja, ne. Ja, to so bile ene stvari, ki so se poklople. Zdaj, Pep, če kaj nam zmanjka denarja, bomo tudi. Zdaj pa, a veš, eni temelji, ne, ki jih je zelo težko zdaj uprizarjati drugje. Ne. In tudi, ko je Pep Guardiola šel v Bayern in potem, ko je šel v Manchester City, je on malo spremenil te svoje način, kako je igral, način, kako je razmišljal v fuzbolu, način, kako je se je branil in kako je napadal. Ne. Vse uvedel je veliko več diverzivnosti. Ne? Mislim, da pa parjeri, pa mislim, da smo tle še v eni zelo začetni fazi tega. Ja, sej, mislim, tudi, kaj si rekel, da je prilagodil, ne? Sej v Bayernu tudi je bil tako 3 sezone, ne? In zdaj v City je pa zdaj že toliko časa, da se mogoče tukaj bolj poznata njegov. Ja, definitivno. Ideja, ja. In tudi
pri Cityju je recimo drastično spremenil ena določena pravila, ki se jih je religiozno držal in pri Bayernu in pri Barceloni, recimo pravilo 15 podaj. Ne? To je, ti, ko dobiš žogo, ne greš direkt v kontro, ne greš direktnega fuzbala igrati, se pravi žoga na strikerja, ne, 15 podaj, da se ekipa postavi v svojo formacijo. Aha. In potem mi napadamo. Ne? In zanimivo, on je imel recimo popolnoma do zadnjega detajla doterano obrambo in igral v vezni liniji, medtem ko napadalna linija je igrala pa tako imenovani street football. Ne? Messi, Pedro, Iniesta, tudi Etuše takrat, pa pol kasnej David Villa. Ne? Uh-huh. To so bi igravci, ki so potem ena na ena rešvali situacije. Ne? Pač ulični futbol. Ne? Yeah, tle pa ni bilo, tle pa ni bilo tega, da moš ti biti tle, pa tam. Ne? Ampak ponovat je bila sam, edina stvar je bila, da se začne na enem boku, kjer se naredi gužva in potem se prenese žogo na drugo stran, kjer je manj gužve. Ne? Mm. To je bil edini. Zdaj ima tudi drugo varianto, zdaj pa sam pesi tu Haaland, bom z glavo. Pa sam del nekam zraven. Tako žoga mora biti pol metra krok njega. Yeah. Čeprav je itak, ima tudi celo ekipo zadi v brambo vezal, celo ekipo ima močno. Zdaj smo tudi včeri videli, ne? Kako so oklonili proti velikemu Southamptonu. Dobro, zdaj je piko, no. Ja, pač, ne vem, no, jaz mogoče kar mal pač pogrešam je mal pragmatičnosti, no, tako bom rekel. Ti si unka vod, ne. Pač, ti si unka ima prednost, ne, in ne, mogoče ne rabiš zmagati za pač vsako ceno, no. Veš, kaj mislim. Ne. Ja. Ti pač guzi, tvoja naloga je, da guziš Radomle, Gorico, Tabor, bravo, pa Domžale. Ne. Maribor, Celje, Kopar, če zameš piko, je za moje pojme tudi v redu. No. Ampak, zdaj, v tem položaju, ko smo... Ja, ja. Ne. Ja, ampak to je stvar mentalitete, ne? Zdaj smo pa pri tej taktiki, ki pa ne dopušča tega. Ne? Ne, pa se, kako smo se znači pogovarjali na pojedniku, ne? Kaj sem jaz rekel, meni je dosti tremija, ne? Pa se rekel, ja, sam ne moreš ti igralcem tega reči. Ja, se nisem jaz tiskal, bo igralcem to rekel, to mora trener zvihtati. In ja, je, ne? On je pač hotel in povedal, dejte zmagati sam. Ja, ne, zdaj to vse, kar sem jaz naštevil v zvezi s Pepom Guardiolo, ne, zdaj, to je to, kar poskuša igrati Albert Riera, ne? Tle imaš pol tudi en od Guardiolinih pravil je bil, da je treba imeti dve tretjine posesti. Ne? A viš, mi smo imeli zdaj, ne vem, koliko je 60%, zgubili smo pa 2-0. Ne? Se pravi, to se tudi sklada. Sklada s tem, ja. Pol še eno, kar se mi zdi, da tudi mi delamo, sicer manj uspešno kot Barcelona ali Man City, je pa pravilo 4-5 sekund. Ne? Da ko ti izgubiš žogo, tist moment, naslednje 4-5 sekundah napadeš z tremi, štirimi igralci unga, ki ima žogo. Da mu v tistem momentu, ko se še ni ukrotil, da ga že takoj napadaš in jo hočeš nazaj. Ne? In to z več igralci. Ne? In to mi poskušamo. Ampak mislim, da na ta način recimo smo tudi gol dubel. Ne? Ker smo pač, ko smo tako imenovano hunting in packs. Ne? Smo bili zguzeni, smo bili na uni strani, žoga je šla, je pa oni so jo vzeli, mi jo nismo uspeli v teh 4-5 sekundah dobiti nazaj, šla je takoj na bok, iz boka je šla takoj v kazenski prostor, bum, bum, 1-0. Ne? In to je ta problem, ki je pač problem te, specifično te taktike. Ne? Ja, mislim se, ker tudi pač pozna se, ne, če... Če imaš ti to, mislim, če imajo kontre, če igrajo, Maribor je igral na kontre, smo rekli, ne. Mi smo pa neko posest imeli in tako, ampak nam manjka v obrambi, v tem primeru se je pač lepo videli. Ne. Mi smo zlezali naprej, smo jih napadali, ampak ko so pa oni kontro udarali, smo pa kar zgubili se. Pa dobro, mislim, se konc koncov se so bili tri okoli potnika, ne. Tam ja, pač, ja, ne. Sem nekak. Mislim, ne, sej je fant, je res v formi, ne, pač za trenutno je no, pa tudi, kar se našega napada tiče, ne, mi smo bili izredno neinventivni napadu, to je pa spet ta problem, ki pa, to pa je odvisno od igralcev, ne. Mislim, ti lahko, glih ta sistem Pepa Guardiola, kot sem rekel, ne, obramba in veza sta doterane do zadnjega detajla, v napadu je pa treba mal improvizirati, ne, in tle smo bili mi zelo problematični, ne, ker ne Rui Pedro, ne Sešlar, ne Kvesič, kaj, posavec je prišel še na koncu noter. No ja, oni bo še najbolj gajstani posavec, ja. Niso v bistvu uspeli ustvariti tega
presežka. Ne? In, in tle smo mi v bistvu izgubili tekmo. Ni bilo uličarja, ne? Nuk. Ja, ja. Mogoče v drugom pomenu besede, ne? Ni, nima sicer takih tehničnih znanj, verjetno, ki mislim, ne. Zagotovo, ne? Ki Messi pa ekipa. Mi smo šli, ekipa, mi smo šli pač dejansko po temu pravilniku, po temu rulebooku, ne? Ta saliren korto, se reče temu Pep Guardiola. Pač gre z teh 15 podaj, počas stiskaš, prideš, pol jih imaš tam, ne, zdaj pa, tle pa pride na vrsto to, kar delajo pač uni igravci na najvišjem nivoju tako zelo dobro, ne, da pridejo mem igravca, ustvarijo višek, naredijo center šut, ki je izredno natančen in tako naprej, ali pa udarijo iz enega težkega položaja, pa, pa gre vse na gol. Ne. Tega pa mi smo izredno premalo počeli, oziroma sploh ne. Ne. In tle smo zgubili tekmo. Ja, ker je gol najtežji dot, vidiš, zakaj je napadalec najbolj plačan. Vi so igravci ekipe, zapeš razlogom. Ne. A veš, pač vse, vse... Pa vse se da, ne, a veš, sam notr ga dati je pa jebeno težko, ne. Treba ga je umetnuti, ja. Ja. To je vsa umetnost. Ne vem, no, jaz mislim, da pač zdaj v sredo, mislim, da cilj je jasen, ne. Za jebancije. Ja, zdaj za, za vikend pa spet ne bo lahka tekma, ne. Ne vem, v sredo je Koper. Ne, ne, v sredo je Gorica, za vikend je Kopar. Kopar, Trst, Gorica, naša so pravica. Pa pa Radomlje pridejo, ne, a veš, tako da se pravi Radomlje, potem pa z Domžalem igraš, ne. Mislim, če bi bilo... Mislim, realno imaš tako, ne, ja, realno imaš... Če ta ekipa v formi, ne. Pač realno imaš ekipo, ki jo guziš, ne, se pravi Gorica, potem te čaka težka tekma, ne. Pa imaš Radomlje, ki je spet nekak bi, ne? Dan deal, ne? Če bi človek tako rekel. Ja, mogo bi biti. Pa so pa spet, pa imaš pa, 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 pa serijo, ne? Pa imaš pa Domžale, paš doma, Celje away, pa Mura away, ne? Mura away. Ja. Tle, če ne bo igral dobro, do, se bo dožil do teh dveh gostujočih tekem tale prednost, kar pa se je stopilo. Ja, ja. Mislim, tako se res, da sta dve tekme, no, jaz ne bi delal panike, ampak... Ne še. Ja, no, v sredo, pač tako, kaj se večer je rekel, no, ura taka, ki je, štadion bo pač prazen, vreme, ok, saj sonce bo, ne. Tako pač, lej, to moraš zgurati, no, če pač hočeš... Če hočeš prvak končno zmagati, ja. Ne, tle pač ni milo mili silom, pa lej, ne vem, ne, če pizdače žogo, ne, seš v gol, no. Sam tudi pač Gorica, no, ne vem, jaz jih sicer še nisem videl letos igrati, ampak ni pač nevna ekipa, no, pa če ti nisi pravi, ne, vidimo hiter, da, da, da pač ponujamo, ne. Realno, že, že celo sezono ekipam ponujemo priložnosti, na našo srečo jih večinoma niso izkoriščali. Ne? Oziroma jih je videl še zelo velik pobral. Ja, in ja, sej mogoče, če, če ne bi videl še branu, ne, sem videl še, ki mislim, zdaj dobil 4 gole samo ne? Na tekmah, kjer jih je igral. Ne? Nekaj tatsko, ja. Ja, valjda, bravo je bila eno dobo jeseni, eno je dobo bravo, pa dva, pa dva zelene. V bistvu dobil 4 gole, pa tega enega iz penala. Ne? Ja, tako da, lej, ne vem, jaz še ne bi delal panike. No. In tega sam, ne, se to pač... Pač... Lej, mislim, vse derbi je tako, vse še enkrat, no, pač derbi so res specifične tekme, ja, krilatice oziroma floskule, pač, ampak če zmagamo vsake sezoni dva derbija zgubimo, lej, pač, to je derbi. Ne, pa sej, to, se pravim, ne, mogoče to, ki igra, bolj mogoče odnosno, do, ali pa ne vem. Do svetega dresa. Ne, pa mogoče način, na kjer ga zgubiš, no, da ne vem. Mislim, škoda res, pač definitivno, bili smo slabši, jaz se ne strinjam z Rejero tukaj, ki je rekel, da pač niso bili, da Maribor ni bil boljši, jaz se mi zdi, da bil, no, pač fucking dva gola so nam dali, jaz se ne spomnim neke naše orang hude šanse, pač nič kaj poseben ga ni bilo, tako da, ja, no, pač treba je malo boljš, no. A mi smo igrali, kada je 0-0, ne,
Prej 1-0 smo igrali, kada je 0-0, pred 2-0 smo igrali, kada je 0-0, penal smo zgrešili in še naprej igrali, kada je 0-0. Mogoče bi bil penal, ki je obrnil, ne, sam pač sej, lej, je bi ga. Verjetno bi toliko obrnil, da bi izgubili 2-1 in to bilo to vse. Ja, pa bi pa na koncu celo zmagal, ki bi se Uni totalno sesula, veš, psihološko. Ne, ja, sem koliko takih tekem smo videli v Stožicah, ne, da Olimpija imela žogo, pa ne toliko Maribor v Stožicah, ne, koliko derbijo. Da Olimpija imela žogo v nogi, ne. Oni so pa godali. Oni so te pa razbili, oni pa ena, oni se je pa sestavila ena kontra, pa te Tavares, pa ti ga je Tavares, ali pa Zahovič tam malo rukno, ne. Ja. Ja, nimaš kaj, no, jaz mislim, da moramo mi še pač, oziroma morajo, no, še najbolj bolj gledati sami nase, no, pa... pa... Ja, lej, pri 12-ih pihak, ja, pihak plusa mi lahko to, to titulo samo podarimo, no, vem, ja, mora vzeti, ne. Ampak vse je za Olimpijo. Mi, tako kot smo mi tle sami sebe premagali z našim odnosom in z našo ustrajnostjo pri tem, da igramo to vrsten fuzbol, ki ga igramo, kar je seveda pač dejstvo. Sej to, lej, to tle gre tudi za tip človeka, kakšen si. Ne? Guardiola je obsesiven tip človeka, ki nikoli ne bo odstopil od svojega načina igre. Ne? Ko enkrat ga bom postavil, tako hoče igrati in tako se bo igral, tako je tudi Bielsa, recimo, you live by the sword, you die by the sword. Ja. Gled tega je Riera isti. Ne? To mu priznam in se mu klanjam, ampak jaz bi vse na raj videl malo pragmatičnosti. Sam, tle, vse to, kaj fora je, da Guardiola si to lahko prvošč. V Barceloni, v Bayernu in v Cityju. Bil se že malo težji, ker ni bil zdaj v zadnjih letih tok nekih bogatih klubih. Ne? Zadnji bil kaj v Licu. Kje je zdaj on? V Licu ja ni zdaj nikjer, zavrno je Everton. Aha, no, ampak... Sajme. Ampak, kaj veš, nižji nivo, kaj je... Pisa, bolj moraš biti pragmatičen, bolj moraš videti, kaj imaš, kakšne igralce iz njih potegant več, ne, wow. Ja, sploh, kakšne besede imam danes. Ne. Ja, sploh, ker imaš, ne vem, 18 igralcev, ne, spremnih, nimaš, ne vem, 30 igralcev, pizda, ne. Ja, in to so tudi igralci izbrani iz vseh vetrov in iz vseh možnih nogometnih šol, ne, ja, to ni neke... generacija La Masije 2008, ja, ne, veš, ne. Brez neke, mislim, ni, če že... Če ima Riera, upam, da ima kaj besede pri prihodih igralcev, ne, se to ni dost dolgo obdobje, da bi se zdaj ful poznal njegov tis podpis pri teh igralcih, ki jih pripeljamo. Ne. A veš, on ni zgradil ekipe. Trener lahko zgradi ekipo, ne vem, čez 3-4 prestopne roke. Ne. Takrat lahko rečeš, to je pa zdaj njegova ekipa, igrajo tako, kot on hoče. Ne. Kle je pa tako, ne, pač se imaš dobre igralce, imaš poprečne igralce, imaš kakšnega brezvezenga, in pa pač, ja, imaš, ne? Ja, ja, ne, in pač, saj enega. Mislim, vsi so boljši, kot je štirkat, ampak je bi ga pisa. Tako da, ja, tukaj je pač, to je tist, kaj jaz zmeri govorim, kaj vsi govorimo, pač trener mora imeti čas, je pa res, da pač šarlatanu pač ne moraš dati tok časa in dost, jih je bilo do zdaj pri nas tudi brezveznih trenerjev, ne? Zdaj imaš pa Biščana, imaš Riero, imaš še kakšnega drugega. Nikoliča recimo, ne? No, recimo, ker če pa tem trenerjem daš čas, potem pa dejansko lahko računaš na to, ne? Ja, samo moraš tudi... Pa shout out Elsnerju, kaj dela v Franciji, ne? Recimo. Ja, samo moraš tudi, da veš, ekipo držati skupaj, ne? Kar pa je opresenetljivo, teli naši kokošari kar držijo. Ja, bomo videli, kaj bo poletne. Jaz sem hotel sem zdaj, ki si omenil trener, jaz sem se blazno spomnil na Marka Nikoliča, ko sem to tekmo gledal. Ne? Uh-huh. On je takrat, tisti derbi je bil tudi februarja 2016, se pravi, tega je zdaj že šest let. Ne? V mater. Ko je on prišel v Ljudski vrt z eksplicitnim namenom, da odigra na nulo, in oni mu niso mogli absolutno nič. Aha. On je pokril vsak milimeter igrišča s temi igralci, nobene šanse si ni ustvaril. In to je bil Maribor, ki se je v pol Biščanovi sezoni z zelo podobno ekipo v Ligo prvakov vrstil. Ni bil to ta posran Maribor, ki ga zdaj gledamo. Ne? To je bil višji nivo nogometa takrat, ne, kot ga zdaj gledamo. Obe ekipe, ne? Smo si na jasnem. Ne? Ampak oni so popolnoma zaklenili, ne vem zdaj, koliko se vi natančno spomnite tega derbija. Jaz se ga dobro spomnim, zato ker je bil ekstremno dolgočasen derbi, ampak to je on hotel. On je pa šel, okay, in je rekel, kaj bom jaz, da mi, jaz imam toliko pa toliko prednosti, pravim, kaj mi že, da bom tle izvoli, daj me na kontro urat nabi, ne. Fuck off, ne.
če bomo dali gol, bomo dali, ampak mi bomo zdržali nulo. Ja, in takrat, če ne bi bil Eleke tako ekstremno nesposoben, bi na koncu mi še zmagal, ne, ki je eno izredno lepo šanso zgrešil. O, bless him, bless him. Bela misija, Savo Milošević, ne? Recimo, ne, spomnite se njegovega zadnjega derbija, pa je imel noter neke blazno neizkušene mulce, ker ni smel igrati, spomnite, takrat sta kartone dobila in Nukić in Zirkić, ja, ja. In je čisto slabljena ekipa šla v Maribor, zadnja njegova tekma, on je tisto tekmo vrhunsko odigral, v njim nič niso mogli. Zakaj te gariera? Jaz bi mu rekel, da ne fantaziri mi ti o teh unih Man City-ih, poglej Nikoliča 2016, poglej Miloševića 2021, pa boš videl, kako se odigra derbi, ki ga ni treba zmagati. Veš, ne? Ja, jaz se škaj jaz mogoče mislim, da je parijeri. Making a statement. Ja, sej to, ne. Veš, ne vem, kako bi to v bistvu besedo, ampak tako, ta attitude, ne, a veš. Ne? Ja, se to je Miha rekel, se to ima in Guardiola, je trmast v bistvu, ne, pač hoče po svoje imeti in Riera, ampak lih to, on je lahko trmast, ker ima take igračine okoli sebe, da pač dol padaš in jih je sam sestavil skozi 7 sezon zdaj že, ali koliko, ne, 2016 mislim da. Tle Riera pa ne, pač ne more, ne, mislim, bi pa mogel biti bolj pragmatičen, ja. Pak, okay. No, ampak tega ne bomo dočukali. Ne, ne ja. Se to. Ne, pač, tako je, to imamo, super imamo, sam pač... Vse smo prvo, smo tudi kakšno dolgo žogo, sam so bili ja, slabe. Še enkrat tega tazga trenera treba podpreti, ampak ne, mislim, tukaj ga prijemo do tega manjka, ker pač v pisarni pa manjka. Ne. Jaz Riera definitivno podpiram, ni tukaj, da, ja, ja, da manj karkoli, pač govorimo. Ja, on je zame še vedno bog za trenerja tej prvi ligi. I tudi se ena tekma nečna spremenja. V končni fazi je dal špansko šolo čez, kaj vemo, pač kaj... Tako kot Lipicanci. Ja. Ubol, lej. Konc, mislim, da lahko, ker to je bilo ostajne štarsto zasedanje tajnega društva OFC, to je to. Ja, pač, ampak, veš, klub ti mora tudi nuditi support, ne, za Za to, kar se pač ti greš. Ne. Oziroma, za to tvojo, bom rekel, nogometno idejo. Ne. That's my opinion. No. Se pa ja, bojim, da ne bom imel časa ali pa da ne bom imel možnosti narediti neke pač trajne zgodbe. Ne. Jaz sem se mnenja, no, da bo polet vsaj dva nosilca, po mojem. Ja, no, sej, iz te ekipe, da bo sta postala bivša. Ja, mislim, po let bo hojka bo. Ker se jih pogovarjam o tem, pa prej sem menil, da ima 18 igralcev. Seveda, ja, vsako tekmo je 18 igralcev izbranih. Ampak spomnite časov, ko smo jih imeli 50 igralcev mi na pogodbi pismo. No, trenutno jih imamo 29. Ja. To je ta... To je ta optimizacija, ki sem rekel, da Riera nima podpore v pisarni. Pa zdaj s tem, ko so rešili to godbo, ki so sami zakuhali, ne, se mogoče zdi, pa sem že dobil tudi vprašanje, kako pa zdaj, zdaj pa zaupaš vodstvo kluba. Ne, ne pač še zmeri ne, ne. Se oni so sami naredili ta šit. Sicer so ga rešili, hvala Bogu, da so rešili ga, ampak zdi, za koliko cajta bo to. Jaz še zmeri nimam, mislim, oni še zmeri nimajo mojega zaupanja, no, da bi... To bo mislim, treba še velik ljubljancev mogli preteči. Mislim, da padejo že pri osnovnih stvarih. Ne? Se to, ja. Ne, ja, njih v bistvu rešuje to, da Mariera neverjetno sezono. Ne? Ja. Ker realno, glede na to, kako je klub organiziran, ta klub je organiziran po moje za eno peto mesto. Ja, ne, mislim... Ne? Ja. Mislim, ma, ni naro to, da je... In, a veš, klub neorejen že, stvari, ki te prekinjamo. Ne, se. Da je klub neorejen že toliko let, ne. Se to, ja. Pa zmeri si, a veš, ampak jaz mislim, da vse en uspeš dobiti nek 2-3 igralce, ki vse en po kvaliteti, ko se jim da igrati, no, da vse en pač izstopajo od pač popreča v tej prvi ligi, ne. In mislim, da tukaj vse en pomaga to, pač da si Olimpija, no. Da ne vem, neka Mura, Kopar, pač Domžale, pa mu lahko mogoče ponudijo isto plačo, ne. Ga je vse en Olimpija, tist magnet, ki pač pritegne. Tako si jaz predstavljam. Sam vedno manj, ne. Ker, zdaj, ja. Ker vidijo,
kakšni kokošari so te ljudje. Ja, se to ne. Pa, veš, to se, men, se, zdi, da, se mi zdi, da se dobro videl, ko je prišel, pa že prej bilo tako, ampak zdaj, če začnem z Mandričem. Mandrič je prišel in je rekel, ok, zdaj smo mi šli tako kot velik, tako kot veliki fanti, a ne, zdaj bomo pa mi to zrihtali, Stojiča je pripelo, on bo pošli to vse, a ne, in je bilo neko zaupanje in publike, in igralcev in konc koncev, ne, agentov, ki so hoteli igralce spet pripelati v Olimpijo, trenerji so bili taki, ki so pač, ki so nekaj pomenili, mislim, dobri so bili trenerje, konc koncev se Nikolič, ne, ostali trenerje tudi, konc koncev tudi Pušnika, ne smemo pozabiti se, pač prvo sezono je on sfuro večinoma. Ja, Bale Đorčević, po moje, bil un X-faktor, ampak ok. Hvala Bogu, da ni doping, no, ampak, kontrole. Ampak pa stvar, pač dlje, ko smo šli v ero Mandariča, v obdobje Mandariča, hujše bilo, ne, slabši so pol prohajali, ne, kreni, tako brezvezni, ne. Pol, ko se je pa spet zamenjala ta ekipa, oziroma, ko so je pričakovali, da bo se zamenjala ekipa, pa se začeli spet neke strenje pozitivno delati, ne. In zdaj spet mečkan tega zagona je, hvala Bogu, Rijere še niso skenslali, in zdaj bo sam važno. Jaz mislim, da polet Rijera zihar gre, sam pač, s kjere strani bo prišla pač una zadnja, ne. Ja, ali ga bo on izkencel, ali bo pač on dubo ne bo neko boljšo šansko šel. Jaz mislim, da to ne bo lep razhod. No. Si že zdaj ni lep odnos, se mi zdi. In ja, se je to. No, ampak, mislim, da je on zato tudi toliko bolj sitno javnosti, kjer je pač... Ker mu je na kurec mogre vse, ne? Pač, da bo tudi zelo... Mogoče, pač ok, žuti je, ne vem, regijsko, pa vse to, ok, unotiskovko, ki je bilo itak po moje, bolj kot da je on povedal, koliko je Umbarišič kmet, bilo nekako bolj, da je on pa zaščitil Rudonjo. Tak sem jaz povedal v občutek, ne. Tako, da se zdaj Rudi v tej zgodbi tako nekako naredil svetnik, no, čeprav je, po moje, ima zelo velik masla na pač glavi, ne. V tej zgodbi, ne. Rijera pa siguran, mislim, da ko bo šel, mogoče ne bo ostal tiho, no. Ker se mi zdi, da je že lani v lanskem, pač koledarskem letu, na konc sezone, tako že malo nakazal, ne, kje tiči problem. Škoda, no, mislim, a veš, ampak, če ni osnovnih stvari, če ni nekega pač suporta, a veš, na pač ostalih ravneh, ne, pa vse to so teme, ki smo jih obdelali že pač milijonkrat, pol tudi preraslej pač na pač igrišču pa začne pokat, ne, in jaz mislim, da pač ja, mora kurijera po mojem vzame nase ful tega nekega prešarja, ker v končni fazi je pač izvedel Mourinho, ne, veš, ne, ker je zdaj bolj piše, bolj kot to, da je bila Olimpija brez volje, brez želje, bla, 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 ne, bolj se zdaj kva on objavlja na, a veš, je, in tudi za to je... Kar pa na žalost po moje ni načrtno, ne? tudi za ono izjavo, ne, a veš, ja, kaj je boli kurac, ne? Mi smo bili dvakrat boljši. Kaj pa, boli kurac, pa gledam sem videl manjota, ne? Pa kva vi veste fuzbolno, ne? Pa kdo od vas je tla igral fuzbol, ne? A veš, na počiskovki. Itak, ne, a veš, se nekak, ok, ne? Pa če sem zdaj to nas vzel, jaz sem s tem, sem bo rekel, začitil igralce, ok, ne, ampak pač ja, zdaj pa v sredo morate pa že deliverati, ne. Ja, ja, mislim, v sredo bomo marsikaj videli, ne, če bo igra taka, kot je bila proti Bravu in Mariboru, a veš, tle se pozabila se, ne, te promariborski mediji hočejo prikazati to zmago Maribora kot posledic od njihove dobre igre, ne. Pozabljajo pa, da je na isti način tudi Bravo igral, ne. A veš, in pač Bravo ima za odtenek slabše igralce in je pač zgubil to tekmo, ne. Ne, ampak v principu je bila pa ista tekma, ne. Oni tebe na kontro zjebajo, zato ker pač slej ko prej boš zgubil žogo, ne. Ker ne moreš ti žoge držati 90 minut skos, ne. Sicer je ta postulat tega fuzbala, Guardiola fuzbala je, če imamo mi žogo, oni ne morejo dati gola. Ne? Sam ja. Problem je, da to vse ni 100% na stvar. Ne? Pa se, spet je to, ne? To pač ni,
ni tak nivo, kot Guardiolini ekipe. Ne? Pač to je nižji nivo, tako je. Ne, pa tudi dolgoročno. Ne? Recimo, da ti, pustimo, da so te totalni kokošari in prevaranti, recimo, da ti gledaš dolgoročno. Ne? To vrsten nogomet ti v Evropi ne moreš igrati proti ekipam, ki imajo 10-krat večji proračun od tebe. Ja, itak, ja. Ker oni bojo kumi čakali, da se ti tam prčkaš zunaj žogo, pa podajaš svojem vratarju, pa oni, ki imajo 3-krat hitrejše une neke Afričane, ki letijo 150 na uro, ti nisi niti opazil, on je že men, pa ti da gol. Ja. Až ti ne moreš igrati. Ti moraš, Ja, žal moraš v Evropi zvezd Darka Milaniča. Ja, ne, sej to, pač to je... Moraš biti bolj... To je teta Zaho vedla, ne? Moraš biti bolj, kako si rekel... Pragmatičen. To je. Ne, ali še tako, da dolgoročno, super, da ti, recimo, odigraš lep fuzbal, pa da na podlagi tega, recimo, izstopa Sešlar, pa ga pol prodaš, ja, ne? Ja. Super, ampak v Evropi pa ti ne boš zmogval tako, ne? Mm. Ko boš enkrat prišel v grupo in boš igral, ne vem, z Anderlecht, Tomas, kojim kurcem, ja, ne? Klub Bruž, ne si. Mislim, karkoli bo se igra zdaj v tej Ligi Evropa. Minjo lepo zakleno vrata. ja, itak, ja, se to že. Pa še mačarski nek klub, veš, ki ima Ferencvaros, ima trikratni, štirkratni, petkratni proračun nas. Ko si nas, slovenski prvak, lahko prideš tako igro, v Evropo še lahko prideš, a ne? Ker boš že nekak prišel v ono Conference League, ne? Ampak pol naprej pa, ne, ampak no. Dajmo mi naprej prijati. Ja. Se je mogoče, če ne, ne. Če ne rešuješ svojega sedeža na klopi, ne, se usmiljaš malega kluba, pa ne nabijaš doma 7 golov. Ne. Tako kot so rdeči tam oni preko trojanca. No ja, lej, mislim, zlati čas im. Jaz mislim, da se bomo spet, pa bomo neko zbrukali proti neki brezvezni ekipi, ki bi oče bile stvari urejene, bi stvari rešil na prvi tekmino, ampak... Ja, ali mislim se, recimo, če bi igral z Dele z unimi Luksemburžani, bi jih po moje glad. Mislim, mogoče ne gli z Dele, ker nismo v najboljši formi, ampak v času, ko je Riera že uvedel vse te svoje zadeve, ki jih hoče izvajati in ko je njegova ekipa bila približen že, ker to je bilo čisto na začetku, se je bila prva tekma, pa pol povratna je bila pa druga tekma, ne. Ne, veš, pa je bila pa Mura, ne. Na Muri je pa kliknil, ne. Mhm. Pa tudi na Muri smo imeli relativno precej sreče, ne? Ja, pač automatizmi, ja, veš, da igravc sploh ne rabi razmišljati. Isto kao vožnje avto, ne? Veš, kaj mislim, ker ti stvari postanejo podzavestne, ne? Ja, to ti postanejo tipa na pripravljenih tekmah, ne? Ja, recimo, ne. Ampak ok, le, vsi smo na vajni v Olimpiji, da na novo izumljajo. Fuzbal, ne? Da tu cele priprave igra, 4 zadi, pa prva evropska, pa s 3 zadi igra. Ker taktično presenečenje. Ne? Tactically we're perfect. Ker je Vanolin in tizga Boga Jakoba Novaka celo igro postavil takrat. Ne? Ker je tudi iz mladinca v letu v prvo ekipo. Ja, nič, podzavestno je in pod, bom rekel, zmagovanje tekam. Ima v podzavesti tudi Cedevita Olimpija, vsaj v poslovenskem... smooth se je. Vsaj v poslovenskem pokalu. Osvojili so 22. naslov pokalnih prvakov. Čas je za to igral v Evropo, tudi v basketu. Fak, zdaj so pokalna tekmovanja samo za... Prestiž. Večno čast in slavo, pa zihar dobi na 5 €. Naš slavni mariborski kolega Marko Pigac bi ti tle kontriral in rekel, da je ta Cedevita Olimpija bila ustvarjena na en kog 2 leta nazaj in da je to njen drugi. Ja, se, dejansko, se tudi tukaj dejansko tako je, ne? Se pač to je drug klub, se to je drugo društvo, ja, tako da... Ja, je. Mislim, so pravni nasledniki. No, ja, tako je, pač, ok. Oni so edini klub, ne vem, kaj jaz vem za njega, da je državni prvak 2 držav. Pa ne bivše in zdajšnje, ampak 2 trenutno obstoječih, istočasno obstoječih držav. Oni so prvaki Hrvaške in Slovenije. Tako da, pa pokalni prvaki obih držav. Pa, ja, tako. Dobro, da še Bosni nimajo podružence. Ja. Ja. Cedevita Sarajevo manjka, ja. V finalu so premagali Helios. Na krilih Zorana Dragića. Ja. A ne? Vrnil se je po poškodbi. Ki je celo zdrav. Jogi je da 18 pik, Eda Murić 10. Zdaj trenutno je pa reprezentančna pauza, ker se igrajo kvalifikacije za evropsko prvenstvo.
Kjer bo eden od pač nosilcev tudi ne svojni član CD-vite Olimpije, Gregor Glas, ki je izpadel, ne, ker so tiste dva dni, ki jih je imel vseh 10 na treningu, ampak vse je pač po svoje vredo. No. Po svoje, lej, jaz bi ga sicer dal v kjer drug klub. Na, ja ne, pismo, čem zadnje graca, stari. Zanga je pač v redu, no, veš, da ok, igra tiste en pršel v klub, ki... To moraš, Miha, to moraš razložiti, ne? Ja, šel je, se pravi, pač Gregor Glas je igral za Partizana, ja. Voljeni Partizan, Olimpija je odkupila njegovo pač pogodbo in v tistem momentu, ko so se zmenili za Partizanom, so bili v Olimpiji pač vsi zdravi in Olimpija rekla, mi pač njega ne rabimo. No, v času, ko so se oni zmenili, kam ga bojo pač posodali... To se že vsi poškodovali. Ja, spet imel samo 6 igralcev in zdaj so ga posodali v Mornar, to je... približno toliko mafijski klub, ki pač Domžale. Ama je oni tudi župana. Ja, ne, ne si Domžale ga nimajo. Ne, v bistvu pa, pač predsednik kluba, pa trener kluba sta brata, pa v Črni gori vemo... Ja, pa je to toliko mafijski klub, ki je naša Olimpija. Svoje vemo na kakšen način to pač operira, ampak ja, se je realno, se če ne, če tako realno pogledaš, se je Kandergan kao Mornar, ga v Aba Ligi res niso mogli posoditi pač. FNP 2 je, FNP je Crna zvezda 2, tam, ki je žaun, trener Žakal, derbi je pa, pač budučnost 2, zdaj v Čačak, ga ne boš dal, ne? Ja, na Hrvaška mogoče v Zadar, pač Jusupu, no. Pač zdaj je realno, ne vem, v 2-3 tekmah je postal pač MVP liga, no. Tako da super je, da pač trenira, super je, da igra, super je, da igra v klubu, ki ni pod pač imperativom zmage, ne, tako kot je Olimpija, pa da, moram rekel, naslednje leto res postane, no, pač nosilec bistvu ekipe, no. Olimpija pa ja, v Eurocupu so... Ja, on je v bistvu en tak igrac, kol katerega bi lahko ekipo ugradil, ne? Ja, on je novi Jaka Blažić v bistvu, ne. Ja. Če tako pogledaš. Je del te neke, bom rekel, nove pač generacije, no. Mogoče, kjer je z pač Žigo Samarjem, pa z malim Klažarjem dejansko, bom rekel, nosilc pač generacije. In ja, pač... Kaj pa Lukaš Čuka? Lukaš Čuka si pa, je bil pa tudi posvojen, pač nagradno vprašanje, kam? V Aba Ligi je klub. Ni Čačak. V Mornar. V Mornar. Ja, sam si je še pred sezono si na trgu vizi. Res, ja. Pa še zadnjo ložo, tako da je že končal za letos. No. Špas. Tako da, ja, oni trije, šterje so recimo. No. Glavni, bom rekel, glavni igravci. Tako da, ja, slovensko reprezentanco pa čakata še pač dve tekme. Olimpija je v Eurocupu že izpadla iz vseh možnosti za napredovanje. Zelo podoben se je zgodil tudi hokejski Olimpiji, ki je tudi ostala brez možnosti. So že čizvan, ne? Je že toliko del že šlo, da... Ja, so pred zadnji v ligi. Ja, pa bi so trenerje zaminjali. Bom rekel, 10. mesta, ki bo to ta play-in, se pravi, 6. gre direkt, pa od 7. do 10. mesta igra pa še play-in turnir za pozoru NBA lige, ne? Vemo, kje je NBA dobil idejo, igra pa še za 2 meseci za play-in, za play-off, nima šans, v bistvu tudi vsi tujci razen Jona Ervinga so že šli. Ja, se lepo videli, takoj, ko so... A prav vsi tujci so šli. Ja, razen tega finskega prišbrnilca so že vsi klub zapustili. Vsi takoj, ko so Šivica odslovili, pač je so bi ga potakmo. Za drugim, ja. Ja, potakmo v taki seriji rezultatov, nimaš druge. Ja, se videli lepo, da so se odločili, lejte, zdaj bomo pač zrezali budžet do konca sezone, pač parali, kolikor se bo dal, naslednja sezona pa jaz upam, da pač spet. Čak, samo te ljudje so pol na svojo škodo prekinili te pogodbe. Ne, v bistvu imaš pač prestopni rok, ja mislim, da do konca februarja, ne, in ti tukaj sporazumno prekineš pogodbo, pač ti se odpoveš po mojem temu, kar ti Olimpija recimo bi mogla do konca sezone plačati.
Ja. Greš pa lahko igrati pol, ker so vsi so dobili pol. V Sheffield Steelers. Ja, ja. Ja. Pač ja, tako kot je, recimo, da zil... Nekje nemške druge lige, ja, pa take pač lige. Vse to je. Fajtarsko zelo. Spodobno nevo. Tako kot je recimo Zilkič, a ne, sporazumno prekinil pogodbo, po moje se igralec odpove, po moje tem odnarju, ki ga moraš ti njemu dati do konca sezone. Ja, s tem, da Zio se je mogel po moje odpovedati, če temu, kar smo bili dolžni. Klub se pa strinja s tem, da greš ti brezplačno v nek drug klub. Ne? Se je tudi v hokeju, no, da niso najbolj redna izplačila, pa tudi če v kjerem drugem klubu, z imenom Olimpija, ne? Ki tudi igra žogo. Kaj tudi v basketu? Ja, neuradno, ja. Vsaj do... No se nič, kar je tukaj slišanega, ni uradnega. Ja, tako da hokej, ja, ne vem, no, mislim, pač se, ja, se je velika, bom rekel, loterija, da, bom rekel, za danes tujci, letos, bom rekel, očitno niso še tak, ja, ki bi mogel biti v bistvu nosilc, se že, ne vem, prvi akciji v Ligi prvako poškodval, bil pol odsoten, več kot pol sezone. Kjer to? Villaron. Tako, on je bil najboljši strelec Olimpije. Ja, on je bil najboljši strelec Olimpije. V Alpski ligi, ki je Olimpija še v Alpsko ligo igrala, pol je šel v Veliko Britanijo igrati, pa se je leto svrnil, zdaj šel pa spet nazaj. No? Gor. Tako da, lej, pač, jaz mislim, da ta Liga prvaka je naredila več škode, ki pač koristi. Ja, je bi ga. Pismo na škoda, nimamo kakšnega tazga igralca, ki bi res... kakšnega domačega, ne, mala, ne, Mušič, ki bi lahko, ki bi zdaj res do vse od sebe, tako kot vsi ostali Slovenci, definitivno, sem prepričan o to, no, dodajo. Ja, škoda, ker ne uspejemo kakšne igralca tipa Mušak, ne, prepričati. A, dobro, a, to, je vrne, mal, to je že malo, to je že nekaj. So se pohvala z nekimi, ki so nekaj podpisovali, nekaj pogodbe z nekimi igralci. Ja, pa neki, tudi bom rekel, domači nosilci, so podaljšali, ampak recimo Rok Kapal je že šel. No. Pa the wonderfully named Miha Zajcem je šel. Ja, Rok Kapal je podaljšal, ampak je že šel. A ja, kaj, ja. Kapal je podaljšal pa šel? Ja, podaljšal je še za eno sezono, pa zdaj so ga posodali, ne vem, nekam. Ne. Pa niks... Tako ga nav treba plačovati. Ja, pa niks jim še, ja, verjeten, ja, je tudi posojen. Jaz upam, da prije naslednjo sezono nazaj, no, ne vem. Ja, ne, se on je podaljšal z Olimpijo za še eno sezono, sam Olimpija ga je zdaj pač posodila. Do konca sezone. Do konca te sezone. Ko se, tako, ko se, ja, sestavi ekipa, prije pa nazaj. In zdaj so se znebili njegove plače za to obdobje. Da, on bo tam igral na visokom nivoju. Verjetno. Tako da, ja, to znam zdaj čas je počet, po mojem. Bo mudri, kar posodila. No, ko smo pri teh, veš, ne, Česi se bo učil spet od Olimpije, oziroma s Olimpijo Česija, ne. Tudi hokejisti, oziroma... Florentino Perez se uči od Able lige, ki se tudi ne da, oziroma Ice, ki se tudi ne da izpasti iz nje. Ne? Tako da se, hvala Bogu, imamo vsaj to. No, zdaj, ja, pa če vas skrbi, koliko je futbolska Olimpija neurejena, ne vas, pa bom rekel, to lažimo, tudi v državi, kjer je nogomet doma, imajo tudi že v drugi ligi, no. Imajo zelo podobne lastnike eni klubi, ki so te naši Indijanci v tretji pa četrti, pa sploh, no, tako da... Misliš tudi, Anglijo? Ja, tudi v meki nogometa ni samo... Vse tako, kot mora biti. Ja, ni samo med in mleko. Ja, neč, tale je, bom rekel, mal krajša. Bili ste se navadili, ja, 2 ure trabunje. Ja, ja. Tale je pač mal krajša, mal nas je manj. To je to, mislim, da... Čim se Žaki skozi ne grebe za besedo, je pred skrajšen. Ja, on se pa res, on se najbolj grebe. Smo mi kar ostali bolj zoprni, se mi zdi, ja, tako da. Lahko še povemo, da nas bote verjetno kratkem lahko še v živo spremljali prek videa. Ja, res, še enkrat, če nismo že dost podarili, ja, no, snemamo like, z nove lokacije, ja, tako da malo javite tudi kakšen je mogoče zvok, tudi to bomo še delali, izboljšali, imamo... Dejansko imamo strokovnjake v razširjeni, ja, ekipi in predvsem za video, pa tudi za zvok. No. Tako da tukaj bi znali marsikaj zanimivo ratati. Pa tako nove stvari, kot, no, pravi youtuberi, like, share, subscribe. Tako. Tako da. Do naslednjič. Adieu.